Moje raziskovanje se osredotoča na vodenje ustvarjalnega, inovativnega in digitalnega dela. Pri vodenju ustvarjalnosti smo s kolegi iz Norveške pokazali, da ko posameznik na delovnem mestu skriva znanje, to negativno vpliva ne le na ustvarjalnost njegovih kolegov, sodelavcev, pač pa tudi na ustvarjalnost tega posameznika samega. Pri vodenju inovativnega dela smo pokazali, kako tiste najbolj kreativne ideje dejansko udejaniti v organizaciji. Pri vodenju digitalnega dela pa se osredotočamo na delo s tehnologijo in preučujemo, kako oblikovati in organizirati delo v digitalni dobi, da naredimo le to čim bolj človeško.